Skratka, moje ime je Uroš Čadež, sem direktor podjetja Letcom d.o.o., ki deluje pod lastno blagovno znamko Xvida. Mi se že vrsto let ukvarjamo z brezžičnim polnjenjem telefonov in naša pomembna diferenciacija na trgu je, da smo naredili serijo magnetnih ovitkov za pravzaprav vse flagship telefone velikih blagovnih znamk Apple in Samsung in to pomeni, da v bistvu naši ovitki omogočajo, da se telefon priklopi na brezžični polnilec magnetno in se tako začne polniti. Zato smo bili v enem dobrem položaju na trgu, da rešimo problem polnjenja on the go, se pravi na poti, ko ti zmanjka recimo baterija ali pa imaš premalo, pa jo hočeš na hitro napolniti. Zato smo bili zelo veseli, ker smo videli, da je ta razpis omogoča pravzaprav sodelovanje med kreativnim sektorjem, pa nami, ker smo bolj razvojniki, recimo razvojno prodajno usmerjeni, in smo tukaj videli priložnost. In smo se lotili, bil je to v pravem času, ker smo se lotevali tega projekta, ki vam bom zdaj pokazal. Namreč, kako do sedaj rešujejo problem polnjenja on the go, tukaj so dve možnosti, ena je recimo Apple je naredil dodatno baterijo integriral v ovitek, kar je sicer pomeni, da imaš več baterije, ampak pomeni pa, da imaš tudi zelo debel telefon, pa zelo težek, pa ga je težko vžebdati, tako da to malo postane nerodno. Drug primer je tudi, se že vidi na sliki, precej neroden, nek kabel dol visi, eno dodatno baterijo imaš nekje in skratka ni preveč priročno. Zdaj pa mi smo v bistvu s pomočjo, mi smo pa imeli to priložnost, da ker ima ovitek magnete noter, da pravzaprav to baterijo samo priklopimo gor. Seveda takrat, ko smo s tem začeli, lani poletje to bilo, nismo imeli pojma še, kako bomo to naredili. Danes je pa to izdelek, ki ga imam tukajle v roki, ki smo ga pred kratkim lansirali na trg in v bistvu se takole priklopi gor in telefon začne polniti. Evo, tukaj se tudi vidi. Zdaj, kako smo se tega lotili? Naredili smo najprej z podjetjem kreativnega sektorja, ki je bil, pravzaprav smo že prej malo sodelovali, tako ker so bili zraven nas v stavbi isti, smo se fajn razumeli, in smo njih prosili, da nam pomagajo narediti eno študijo tega oblikovalskega jezika, naše blagovne znamke, da malo vidimo, v katero smer bomo zapeljali ta dizajn. Potem smo recimo razmišljali, kako bi, kje so ti gumbi, kakšni indikatorji morajo biti in take stvari, tako da to smo skupaj delali na tem. Potem smo naredili neke idejne zasnove, cel kup nekih različnih opcij, kako bi ta produkt izgledal, koliko je debel, kako je velika baterija in tako naprej, kakšne barve, kakšen je nov tip in cel kup takih stvari, kjer smo sodelovali. In potem je prišlo do tega, da če se vrnem nazaj, tukaj se nam je malo zataknila, ker nekako nismo vedeli več kam naprej, zdaj kako zdaj to, a je zdaj ta dober, a je dober ali tako naprej in tukaj je pa res zelo prav prišel potem naš mentor, ki je nekako znal izluščiti bistvo, zdaj zakaj pač to počnemo, kako, v katero smer iz dizajn stališča bi bilo to lepo zapeljati, tako da je bila v bistvu neka taka zaključena celota ratala. In tako je nastal potem ta produkt, ki smo ga potem lansirali na trg letos, mislim, da konec januarja. To je bil v bistvu čisto dobesedno zadnji dan, preden so Kitajci pobegnili na njihovo novoletno praznovanje, ki ga imajo vsako leto in so nam zadnji dan poslali pač prvo serijo teh ovitkov oziroma baterij. Tista serija, ki je šla v ZDA, je prišla, tista, ki je šla pa v Evropo, je pa zaradi Wuhan virusa žal se ustavila nekje in je še vedno ne najdemo. Tako da
K sreči imam jaz tukaj en primerek, da vam ga lahko pokažem. In je edini, ki trenutno v Evropi obstaja. Žal. Zdaj pravijo, da bo boljše, no, ampak ne kaže dobro. Zdaj, tukaj bi mogoče poudaril precej, to je zdaj na naši spletni strani, takole oglašujemo ta izdelek. In tule gor sem napisal Don't forget to sell, zato ker je pač velikokrat vidim na teh razpisih, se mi zdi pogosto se pozabi, no, da je treba pol izdelki ipak spraviti na trg, ne. In da je to nekaj, kar ni samo sebi namen, pač to je art, ki se mora prodati. In pač tukaj smo mi veliko vložili v to in smo tudi zaradi tega že pravzaprav v predprodaji smo prodali okrog 150 teh izdelkov, zdaj od začetka januarja pa do zdaj pa mislim, da jih je bilo še enih 170, ne. S tem, da pač žal ravno zaradi te situacije koronavirus pač ne moramo vsega sploh dostaviti, tako da imamo kar resen izziv zaradi te situacije, ki vpliva na nas. Potem mogoče bi tukaj še kaj o motivaciji za prijavo, se pravi, delali smo skupaj z kreativnim sektorjem, to je bil ta kolektiv, potem mi kot razvojniki in prodajniki in pa Matija Kocbek, mentor, creative director na Pristopu, ki ga verjetno mnogi izmed vas poznate. To je, se mi je zdaj bilo neko tako zmagovalno, bi rekel, zmagovalna kombinacija, ker je vsak doprinesel nekaj, bi rekel, od kreative pa seveda potem tudi, da lahko izdelek pride na trg, ne. In to je bil sklop, v katerem smo sodelovali, A3. Ja, jaz bi to kar zaključil, ne bi rad preveč govoril, ker mogoče imate kakšna vprašanja, če imate, pa ima kdo roko? Nima? Prav? Še zadnje upanje? Ne? Ok, eno vprašanje pa le bo. Ja, dobro vprašanje, ja. Ja, če ne bi bili, pol verjetno ne bi mogli niti pač iti sploh na to, pač, ker ne bi imeli možnosti iti na trg, ne. Seveda, če želiš, moraš biti že prisoten, ne, ker pač kar tako ne bi prodali takih izdelkov, ne. To ni, mi nismo šli preko kakšne platforme ali Kickstarter ali pa kaj takega, ne, kjer zbiraš crowdfunding sredstva, ampak smo šli kot neko že etablirano podjetje, ki ima že prodajo na tem trgu, ne. In pač tudi seveda kupce, mi smo že prodali pred tem že, kaj pa vem, sigurno že enih 30,000 izdelkov, pa verjetno sem malo rekel. Tako da pač ja, je pomembno, ne, da si nekje že prisoten, ne. Se tudi po moje zaradi tega tudi ta razpis tak, da je neko sodelovanje med kreativnim sektorjem, ki se bolj ukvarja res s kreativo, pa med nami, ki smo bolj razvojno, prodajno naravnani, ne, zato da potem pride do nekih rezultatov, ne samo do neke lepe risbe, ne. Tako bi rekel temu.